pred kazenskimi streli se očisti ledena površina, da imajo igralci na voljo najboljše možne pogoje. Robert Sabolič je prvi izvajalec kazenskih strelov, prvi izvajalec za Slovenijo v tej prvi seriji. Kaj bo ponudil Sabolič Krnavkovu, s čim ga bo poizkušal preigrati? Sabolič! Sabolič, ne! Kakšna finta Saboliča! Na desni vratnici je končal Krnavkov, potem pa je zmanjkalo za zaključek. Kakšna finta, spet na podoben način kot proti Italiji, no pa je potem ploščica malce na konec palice ušla Sabli. Za Beloruse Kulakov brani Krošelj, ni imel kakšne podobne ideje Kulakov, tako kot Sabolič. Konec prve serije, nič proti nič. Kdo bo streljal v drugi seriji za Slovenijo? Anže Kopitar lomil je hrbte NHL vratarjem, ga lahko tudi Krnavkov, lahko! Ena proti nič vodi Slovenija, Anže Kopitar je izkoristil kazenski strel, Slovenija vodi z ena proti nič, takole pod roko, mojstersko. Anže Kopitar, brez možnosti, Mihail Krnavkov. Zdaj pa Andrej Stepanov. Stepanov ali Krošelj? Stepanov odgovarja. Odlično izveden kazenski strel Andreja Stepanova. Po drugi seriji izid 1-1. Kako dobra finta Stepanova. Kdo bo streljal za Slovenijo? Tičar. Tičar! 2-1! Ho, ho! Kakšen zadetek Tikija! Zdaj pa brani Krone, brani tole, pa smo na olimpijskih igrah! Še drugi zapored, Kosticin, nekdani NHL-ovec proti Krošlju. Ali Slovenija v Pjongčangu? Ja! Slovenija je na olimpijskih igrah v Pjongčangu! Še drugi zapored! Slav je v Minsk Areni! Vse smo premagali! Najprej smo se pošalili s Poljaki, potem smo Dancem pokazali, da igramo odličen hokej. V črno pa smo zavili še Beloruse po kazenskih strelih. Sabolič oziroma Kopitar in Tičar sta zadela za naše. Krošelj je obranil dva kazenska strela, tudi zvezdniku Andreju Kosticinu. In Slovenija bo leta 2018 v Južni Koreji v Pjongčangu igrala na olimpijskih igrah. Kakšen dosežek slovenskih hokejistov. Še v Vojensu smo bili v vlogi outsiderja, pa mislim, da nas tudi letos niso jemali resno. No, na naslednjem takšnem turnirju se bodo vsem tresla kolena. S kako odgovorno, pametno, potrpežljivo, učinkovito igro so se Slovenci sprehodili, no, sprehodili, če izuzamemo tole tekmo, če stale turnir, in prišli do zastavljenega cilja. Razočaran, jasno, Dave Lewis. Ne vem, če bo preživel na klopi Belorusije.
podaljšal je pogodbo pred prvenstvom. Toda tale neuspeh, mislim, da ga ne bo obdržal. Razočarani so jasno Belorusi. Treba jim je športno čestitati. Borili so se, nadoknadili za ostanek 2 golov. A na koncu mislim, da je zasluženo do zmage prišla Slovenija. To govori tudi statistika 32-29 v strelih v našo korist. 93,1% obranjenih strelov tudi danes zakrošlja. 90,6% je bil Karnaukov. Pa se sprehodimo skozi še statistiko turnirja. Slovenci so z današnjo tekmo vred dosegli 12 zadetkov, prejeli pa zgolj 3. Belorusi so dosegli 12 golov in jih prejeli kar 8. In končali so na drugem mestu. Slovenija pa seveda s 3 zmagami, 2 po rednem delu srečanja in z 1 zmago po kazenskih strelih. Rok Tičar je jasno najboljši igralec slovenske reprezentance v slovenskem dresu. Kdo bo nagrado prevzel pri Belorusih? Prestavili so na Mednarodni hokejski zvezi turnir na september. Samo sprašujem se, zakaj. Odgovora na to seveda ne vemo, če pa malce špekuliramo, pa je verjetno vsem jasno, kaj so želeli. Danci so imeli 8 pogojno rečenih NHL igralcev, 6 jih resnično igra v tem najmočnejšem prvenstvu. Karnaukov je najboljši igralec Belorusije. Tudi Belorusi so imeli močno reprezentanco, sestavljeno pretežno iz igralcev, ki igrajo v ligi KHL. Toda tudi mi smo prišli kompletni. Na to pa verjetno niso računali. Ne Belorusi, ne Danci, ne kje druge. A dejstvo je, da nas bodo počasi, ampak res počasi, ker hitreje verjetno ne gre, morali začeti resno jemati in nas uvrščati med tistih najboljših 14-15 ekip. Morda nam manjka še en korak, to pa je ta, da postanemo bolj redni udeleženci elitne divizije. Himna Slovenije. Upam, da ste uživali v zdravljici, fantje zagotovo so. Kaj ti dosegli so zastavljeni cilj, še enkrat več naj povem, drugič v zgodovini slovenskega hokeja in drugič zapored Risi odhajajo na olimpijske igre. Sam se od vas poslavljam, upam, da ste uživali o naših prenosih in da ste uživali predvsem v igrah slovenske
hokejske izbrane vrste, ki je vnovič ponudila ogromno neprecenljivih užitkov in kar je najpomembneje, danes bomo lahko mirno, spokojno preživeli nedeljski večer z nasmehom na ustih, kajti v Pjongčangu bomo znova uživali v predstavah risov. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.